gospodje in gospodje, dobrodošli na tiskovni konferenci, kjer bo predsednik republike, dr. Dino Fil, sporočil svojo odločitev, koga je državni zbor Republike Slovenije predlagal za kandidata za predsednika vlade. Prosim, gospod predsednik. Dobar dan in lepo pozdravljeni. Najprej srečno novo leto vsem, to je prvič v letošnjem letu, ko se vidimo. In ta prva priložnost je na mnoge načine tudi posebna priložnost. Danes sem vas povabil za to, da vas obvestim o svoji odločitvi glede predloga za mandatarja za sestavo nove vlade Republike Slovenije. Danes sem se odločil, da za mandatarja za sestavo nove vlade Republike Slovenije predlagam gospoda Zorana Jankovića, predsednika stranke Pozitivna Slovenija. Predlog sem že posredoval predsedniku državnega zbora v formalni obliki in upam, da bo ta predlog pospešil procese usklajevanja koalicijske pogodbe in tudi sestavljanja koalicije, ki bo sestavila novo slovensko vlado. To je odločitev. Ob tej priliki bi želel povedati še nekaj misli glede na procese, ki so se pri nas dogajali in se še dogajajo v času od volitev naprej. Kot veste, so predčasne volitve 4. decembra lani izrazile voljo ljudi v Sloveniji glede nove vlade, kakršno želijo. Ta volja je bila izražena jasno in je v skladu s tradicijo, ki jo imamo v naši državi, namreč, da predsednik stranke, ki je na volitvah dobila največje število glasov, pridobi možnost, da postane mandatar in da sestavi koalicijo. Ocenjujem, da obstajajo realne možnosti, da bo gospod Zoran Janković v tem uspel. V zadnjih tednih so se vodila pogajanja in posvetovanja v zvezi s sestavljanjem koalicije, v zvezi s programskimi vidiki, v zvezi s strukturnimi vidiki, ki se nanašajo na sestavo nove vlade, število ministrstev, pa tudi glede nekaterih globlih reformnih tem, ki so ta čas v središču pozornosti in ki bodo zahtevali velik angažma vseh političnih sil in vseh socialnih partnerjev v tem letu. No, glede na ta proces, se mi je zdelo prav, da danes dam ta predlog. Pri tem pa opozorim še na to, da je voljo volivcev izraženo na volitvah treba spoštovati. Treba upoštevati, da preigravanja med strankami, ki smo jih opazili v zadnjem času, ne vplivajo dobro na razpoloženje med ljudmi, da ustvarjajo nevoljo in da morajo vse odgovorne politične sile te države razumeti, da je zdaj prišel čas, da se ta preigravanja prevesijo v resna pogajanja o sestavljanju koalicije. Ta mora, kot sem rekel, izraziti voljo ljudi, ki je bila izražena na volitvah. Ta mora biti takšna, da ne bo dajala občutka, da je bila ta volja na kakršenkoli način izigrana. Potrebujemo seveda tudi veliko prizadevanja za skupno dobro in morate se spomniti, da sem v svojem pozdravnem nagovoru o konstituiranju Državnega zbora Republike Slovenije 21. decembra posebej govoril o tem in posebej opozoril na naslednje. So stvari, ki jih lahko pričakujemo od vlade. So stvari, ki bo vlada morala narediti. Vendar so pred nami tudi reforme, ki bodo zahtevale širšo sodelovanje. Sodelovanje vseh parlamentarnih strank in socialnih partnerjev. Potrebujemo nekaj, kar bi sam imenoval zgodovinski kompromis. Potrebujemo zavezništvo za reforme. In verjamem, da se tako zavezništvo lahko vzpostavi na ravni državnega zbora kot celote. Zato ocenjujem, da bi bilo dobro, da bi v kratkem dobili vlado, ki bo predvsem skladna in operativna, ki bo delovala kot skladna ekipa, ki bo operativna, usmerjena k projektom, ki bo omogočila, da se sprejme rešitve, ki bodo pomenile čim boljši in čim hitrejši izhod iz krize. Hkrati s tem bomo na ravni državnega zbora potrebovali še nekaj. Potrebovali bomo zavezništvo za reforme. Potrebovali bomo skupno določitev tistih reformnih prioritet, ki zadevajo prav vse. Verjamem, da so sedanja pogajanja dobra priložnost, da se te prioritete definirajo. Mednje vsekakor sodi reforma ureditve referendumov, reforma na področju trga dela, pokojninska reforma, verjetno tudi reforma javne uprave, mogoče tudi reforma volilnega sistema z ambicijo, da bi tudi
v prihodnje procesi za sestavljanje vlade stekli hitreje. Na koncu bi rad povedal, da vsi poznate 111. člen Ustave Republike Slovenije, ki določa, da predsednik republike začne posvetovanja o sestavljanju oziroma o določitvi kandidata za mandatarja, šele potem, ko je parlament konstituiran in ko so oblikovane poslanske skupine. Jaz sem taka posvetovanja opravil v prvi priložnosti, ki mi je bila dana, 27. decembra. Ta proces poteka in želel bi, da bi se nadaljeval hitro, odločno in z dobrim občutkom za tip vlade, ki jo potrebujemo, in za širši konsens, za zgodovinski kompromis, ki jo potrebujemo. Toliko sem želel povedati ob tej priložnosti za uvod. Še enkrat vam želim srečno novo leto. Verjetno smo v tem letu srečevali in si imeli kaj povedati. Seveda, če imate vprašanja, bom z veseljem poskušal odgovoriti. Hvala lepa, gospod predsednik.